pred Franjo Mrgajem še to povzela, da letos celoten svet, Evropa in pa tudi Slovenija obeležuje stoletnico začetka prve svetovne vojne, ki je v bistvu na pragu porajajoče se 20. stoletja in celotne modernizacije takratne, ki se je pojavila z nastajanjem tehnologije in vsega, pa le zarezala globok pečat v zgodovini in sicer z množično morijo v strelskih jarkih in potem pa tudi z novo tehnologijo pri vojskovanju. In dotaknila se je tudi usod ljudi v zaledju. Po drugi strani je pa prva svetovna vojna tudi povezala velike in male ljudi in zelo spodbudila solidarnost, pomoč med ljudmi. Takrat je tudi značilno za obdobje prve svetovne vojne, da se zelo emancipirajo ženske. Naj pa omenim tudi to, da takrat je prva svetovna vojna tudi zelo pripomogla k pismenosti. Kajti vojaki, ki so bili mobilizirani vse te vojske, so z grozo pričakovali dan, naslednji dan, niso vedeli, ali bojo preživeli in potem so vsa ta svoja frontna dogajanja zelo opisovali v svojih dnevnikih, tudi Malgaj je pisal in potem v pismih domačim in seveda tudi v razglednicah, ki so jih pošiljali domov. In prva svetovna vojna, ne nazadnje, je tudi zelo pomembna za slovenski narod, kajti takrat pride popolnoma do oblikovanja neke nove nacionalne in pa tudi politične skupnosti na takratnem našem ozemlju. No, in kako smo že zdaj parkrat izvedeli, pač omenjamo, da je letos pomembno tudi to, ker je 120-letnica rojstva Franja Mrgaja. Ta prva svetovna vojna je zajela tudi Franja Mrgaja kot 20-letnega fanta, in, ki je ravno zaključil svoje šolanje. In mogoče bi tu prebrala na tem mestu en njegov zgodni zapis dnevniški, kako je on doživljal to obdobje. Solzami v očeh so se možje poslavljali od svojih žena in otrok, fantje pa so s težkim srcem odhajali od doma. Veliko navdušenja ni bilo videti, saj ni bil nihče prepričan, če bo še videl domače kraje. Pili so na žive in mrtve. Oni pa, ki so ostali doma, so žalostno gledali za odhajajočimi. Matere so se zbrale in skupaj jokale po vasi. Zgodilo se je, da je žena umrla od žalosti za svojim možem. Tako je on doživljal Šentjur takrat. No, 28. oktobra leta 1914 so pa tudi njega upoklicali v Avstro-Ogrsko vojsko in vključil se je v šolo za rezervne častnike, ki jo je tudi uspešno opravil. Sodeloval je v bojih na soških frontah, v Južni Tirolski, kjer je zelo znana akcija na planini Montezebio, za katero je tudi dobil zlato medaljo za pogum. 1917. pa je bil tudi za svoja dejanja na bojiščih odlikovan s Karlovim bojnim križcem. In ker so takrat v letu 1917 po cesarjevem odlogu vsi, ki so bili odlikovani zlato medaljo, bili potegnjene v zadje, se je Franjo Mrgaj leta 1917 in 18 vpisal na pravno fakulteto v Gradcu in je začel študirati. Vendar, ko je bilo že konec nove prve svetovne vojne 1918, je on dobil klic na pomoč, da osvobodi Koroško. Temu klicu se je novembra leta 1918 tudi odzval in odšel s prostovoljci na Koroško ter uspešno osvobodil Mežiško dolino. In prišli so vse do Velikovca in sicer zasedli so ga 1. decembra 1918. leta. Vendar takrat narodna vlada v Ljubljani nekako ni podprla vseh teh zadev in Franjo Mrgaj se moral umakniti v Prevalje.
To ga je zelo potrlo, ker tudi iz zapisov je razvidno, da, da ni bil zadovoljen nad to odločitvijo, ker hoteli so postaviti meje v Avstriji, kjer je tudi narodnostna meja Slovencev. In potem v začetku leta 1919 so nekako je bilo eno zatišje pred nevihto, ki se je pa potem dejansko z protiofenzivo avstrijske vojske tudi začela v letu 1919, v aprilu in na to v maju dogajati. In prišlo je do tega, da je pač Franjo Malgaj na Koroškem padel. In takrat je njegov sorojak Andrej Oset, ki ga je tudi povabil gor in prosil za pomoč, v Novi dobi 19. junija 1919 napisal: "Nepozabljen junak, bil si zved s svojim besedam do smrti. Rekel si mi večkrat, če Švabi napadejo, se ne umaknem in živim, živ ne grem iz Koroške. Žal so se tvoje besede uresničile. Tebi, tebe ni več. Ljubil si slovensko ljudstvo, svojo domovino Jugoslavijo in posebno naše od Avstrije in Nemcev zatirano koroško slovensko ljudstvo." Glavnem, te besede veliko povedo. Tako da bil je res domoljub. In potem še istega leta so na pobudo svojcev Malgaja oktobra prestavili na šentjursko pokopališče, kjer je tudi danes pokopan. In posthumno so ga pa tudi takratne jugoslovanske oblasti odlikovale z Karadžordževo zvezdo z Karadžordževo zvezdo z meči četrte stopnje. No, sedaj pa domoljubno društvo, naše domoljubno društvo je nastalo v tem času zdaj z namenom, da ohranja, spodbuja in pa oživlja spomin na